Kakšni dobri komentarji. Z vsemi se strinjam. Tudi jaz sem hodila na gimnazijo Bežigrad in kdor me še ne pozna, jaz sem Doroteja Nadrah in sem igralka. In danes se bomo skupaj sprehodili po stopinjah moje preteklosti. Gimnazija Bežigrad obstaja že od leta 1905. V tej stavbi se pa nahaja od leta 1936. Se pravi že 85 let in najbrž si lahko predstavljate, da sem hodil že na tisoče znanstvenikov, umetnikov, športnikov, skratka ful ljudi. Pojdimo noter pogledati, kako zgleda. Koliko nepozabnih spominov me veže na to gimnazijo. V tej jedilnici smo vedno lahko dobili kakšno jabolko ali pa skodelico čaja, pa super malce. Dobar dan, Doroteja. Lepo, da ste prišli nazaj. Gremo pogledati malo po šoli. Dobar dan, Harun. Ja, pejmo. Gimnazija ima tri športne dvorane, plesno dvorano pa fitness. In tle so najbolj uživali naši športniki, ki so bili v šeju in so imeli med poukom tudi zelo naporne treninge. In so bili ful uspešni, sploh ne vem, kako jim je ratalo. To je pa profesor športne vzgoje. Očitno bo imel predavanje prek Zooma. Tako, zadnjič smo govorili o nogometni taktiki, danes pa še nekaj o tehniki. Žongliranje, to so ja osnove. In ko znamo, si lahko prislužimo malico. Dobar tek. V dvorani smo navijali za vse naše ful dobre športnike. Tle so se odvijala regijska in državna tekmovanja v košarki in odbojki in res so bili izjemni. Bakrosi so vedno razturali. Dvorana je bila vedno nabito polna in mislim, da sprejme okoli 500 obiskovalcev. Poleg športnih dogodkov so bile pa v njej tudi plesne predstave, ki smo se jih noro veselili, ker so vsako leto ponudile neki novega. Vse fazane pa vas tukaj čaka tudi krst. Vsi smo pa sem hodili predvsem zaradi pouka. In profesorce in profesori so nas znali vedno pritegniti in niso nas samo poučevali. Pripravljali so nas na življenje. Gremo najprej k naravoslovcem. Brez besed so napisali najbolj žalostne zgodbe. Brez resnic razglasili najbolj krute sodbe. Potem so režiserji pobegnili pred svojimi tragedijami in glavni igralci pred svojimi vlogami. Statisti pa so prejeli nagrado gledalcev. Nekaj sredincev in nekaj kazalcev. To je bila pesem Gorana Vojnoviča. Tudi on je obiskoval to gimnazijo in na tej šoli se je kalil velik literatov, glasbenikov, slikarjev, kiparjev, igralcev, režiserjev in humanistov. Se bomo najprej naučili ritem. Pi, ti, pam. Pi, ti, pam. Pi, ti, pam. Tukaj sem najdla vse, kar sem rabila za učenje in raziskovanje in jaz sem ponovadi visela med dramatiko pa literaturo. Pred testi sem se pa učila v čitalnici, zato ker je tle vedno mir.
jabuze. O, dobar dan, Bogdana. A bi nam lahko malo povedala o tem, kako se počutite tukaj? Tukaj le se počutim zelo v redu, sem v prijaznem in pozitivnem kolektivu. Če sem pa rabila pomoč, sem se pa vedno lahko oglasila pri šolski psihologini ali pa kar tlele v tajništvu in so mi vedno, res vedno priskočili na pomoč. Na hodnikih je vedno zvenel ful različnih jezikov, zaradi Q oddelka, kamor so hodili ljudje z celega sveta. In z njimi smo se zelo kvalitetno lahko sporazumevali tudi znanjem nemščine, francoščine, španščine, angleščine. Ma, the best je bilo. Hola, ¿qué tal? Fenomenal. Gracias, me encanta enseñar español. Vsak od dijakov imam občutek, da tle lahko najde krog ljudi, s katerimi se res dobro razume. In na šoli je več kot 70 krožkov, ki jih lahko obiskuješ in razvijaš svoje talente in zanimanja. Mene so recimo najbolj zanimali filmski krožek, improliga, šolski radio pa šolski časopis. Res se je bilo lepo spomeniti vseh sošolcev, prijateljev, ljudi, ki sem jih tukaj spoznala in s katerimi smo preživeli nepozabne trenutke. A tudi vse ekskurzije pa potovanja, ki smo jih dali skupaj čez v Milano, v Prago, na smučanja, potapljanja. Res nepozabni spomini. Tudi matura je bila mala malca znanja, ki sem ga pridobila na tej gimnaziji. In vedno bom ponosna gimbovka. Upam, da ste se imeli fino in da se boste imeli fino tudi na tej gimnaziji. In da se kdaj tukaj srečamo.